Na današnji seji Komisije za nadzor varnosti in obveščevalnih služb smo odprli kar nekaj tem. Prva je bila povezana s financami, in sicer lahko smo ugotovili, da so vse službe, za katere smo pristojni, poslovale racionalno, in da so v celoti uresničile svoje načrte. Se je pa žal izkazalo za resnično vest, ki so jo nekateri mediji že objavili, da je prišlo v enem primeru do zlorabe javnih sredstev pri uslužbencu, ki je bil napoten v tujino s strani Ministrstva za obrambo, in proti njemu je že vložena kazenska ovadba. Se je pa ob preiskavi in pa reviziji, ki so jo sprožila ta odkritja, ugotovilo, da je utemeljen sum, da je še v dveh primerih, in sicer v okviru Sove, prišlo do podobnega ravnanja. Glede na to, da preiskave povsod še potekajo, pač več informacij s tem v zvezi v tem trenutku ni mogoče dati. Poleg tega smo odprli tudi nekatere zadeve iz minulega obdobja. Veste, da se bliža čas, ko obravnavamo poročila varnostno-obveščevalnih služb za minulo leto oziroma za obdobje za nazaj. In v lanskem letu smo se ogromno ukvarjali tudi s preiskavo utemeljenega suma pranja denarja v okviru Nove Ljubljanske banke, se pravi milijarde evrov, kot se je na koncu izkazalo. In naknadno smo takrat zahtevali tudi pojasnilo, kako je bilo s posnetki varnostnih kamer. Zdaj smo prejeli pojasnilo Urada za preprečevanje pranja denarja, da čeprav ne bi po našim informacijah šlo tukaj za reden postopek, sicer običajen, da se to zahteva, v danem primeru niso pridobili teh posnetkov, in sicer s pojasnilom, da suma v identiteto Farrukh Zadeha takrat ni bilo, glede ostalega pa, da je bila njihova ocena, da za preiskavo financ ni potrebno pridobiti teh posnetkov. Zdaj smo enako vprašanje naslovili še na policijo in pričakujemo odgovore najkasneje 13. marca, ko bomo obravnavali redna poročila za minulo leto. Tretja stvar, s katero smo se danes ukvarjali, je bilo vprašanje odtekanja informacij, ki je pač očitno prisotno vse bolj tudi v okviru tajnih služb. In sicer je pač bilo zaprošeno za pojasnilo, da se ugotovi, kaj se je na posameznih teh službah dogajalo, tudi v okviru kriminalistične policije oziroma policije nekaterih policijskih postaj, zlasti na vzhodu države. Tudi tukaj poročilo še pričakujemo in enako je tudi pri zadnji temi, ki smo jo danes obravnavali. Vsi dobro veste, da je zdaj se bistveno spremenilo pač okolje, mednarodno okolje po prihodu ilegalnih migrantov, po množičnem valu, kjer je prišlo do sodelovanja zlasti radikalnih, se pravi nasilju naklonjenih levičarjev, imenovanih Antifa, s pač muslimani oziroma s radikalnimi islamisti, in so potem skupaj razbijali po Evropi, se je začel zaostrovati tudi odnos do levih skrajnežev. Veste, da je bila prej moda v Evropski uniji, da so bila dvojna merila, preganjalo se je desne skrajneže, skrajneži pa so, to pa posebej poudarjam, tisti, ki so dejansko pripravljeni poseči po nasilju, in samo tisti so skrajneži. Drugo pa je, da se je zdaj enaka merila le vendarle začela uporabljati tudi, ko gre za levičarje, za Antifo. Že nekaj mesecev nazaj smo bili seznanjeni, da Interpol začenja sestavljati enake sezname, kot so recimo za potencialne teroriste, ki predstavljajo grožnjo za javni red in mir oziroma za varnost ljudi. Ko gre za radikalne islamiste, se zdaj, seveda, kot se je že prej sestavljalo za eno stran, se sedaj tudi take sezname na Interpolu sestavlja za Antifo, to se pravi za radikalne levičarje. Kaj so oni sposobni narediti, se je v tem letu zelo jasno pokazalo. To je primer iz Hamburga. Tele slike lahko drugič še malo povečam, bodo bolj impresivne. Slike so spominjale na Sirijo po bombardiranju oziroma po državljanski vojni. V resnici pa je bil to produkt Antife,
in njenih, lahko mirno rečemo temu, kar teroristov, ki so več dni razbijali po Hamburgu z roko v roki z radikalnimi islamisti, o čemer obstajajo številni posnetki, ropali trgovine in izvajali vse druge oblike kriminalnih aktivnosti. In zakaj je to tako pomembno? Nekaj tega smo že videli tudi v Sloveniji. Ne? Videli smo zakrinkane posameznike s palcem v rokah, ki so stali v Kotnikovi, da bi zaščitili ilegalne migrante in potem bi očitno pripravljen uporabiti nasilje proti lastnemu narodu. Takrat je posredovala tudi policija in razmejila dogajanje, tako da do ničesar hudega ni prišlo. No, ampak zdaj pa se napoveduje ta kar dva festivala Antife v Sloveniji. Eden bo že 6. marca v Trbovljah, potem, ker je javno dostopna informacija, drugi pa od 19. do 21. aprila v Ljubljani na Metelkovi. Glede na to, da čendalje več držav Antifo obravnava kot teroristično organizacijo, nekatere celo to že izrecno tako imenujejo, glede na ta spremenjen odnos, bo zelo varnostno problematično, če postane Slovenija pribežališče za Antifo oziroma za levičarske skrajneže in zato smo tudi zahtevali, da nas posebej seznanijo z nadzorom na teh prireditvah. Sam osebno bi tukaj posebej podčrtal zanimivost, da v Ljubljanski festival oziroma Antifa Fest, ki bo očitno vse evropski, napoveduje udeležbo od Italije, Velike Britanije in tako naprej, poteka ravno na Hitlerjev rojstni dan, kar verjetno ni naključeno, ampak socialisti so očitno res isti. Toliko z moje strani, če je kakršnokoli vprašanje, pa nam z veseljem odgovorim. Čau,